Spoštovani člani Zelene bratovščine, cenjeni gostje, rogisti in pevci Lovskega pevskega zbora Zveze lovskih družin Zasavje Trbovlje so naznanili, da je danes v Podkumu lovski praznik. Tovarišice lovke in tovariši lovci, spoštovani gostje, jubileji so čas, da se organizacija obrne v preteklost, naredi inventuro delovanja in se na temelju pozitivnih stvari ozre proti novim izzivom, ki jo čakajo. Enako velja za lovsko družino Podkum, ki se že 70 let trudi uresničevati lovsko poslanstvo, ki je v prvi vrsti skrb za naravno okolje, šele potem lov in navduševanje nad trofejami. Pri tem skušamo slediti zagnanim lovcem, ki so položili trden vogelni kamen, na katerem še danes stoji zgradba, ki jo nove generacije utrjujemo in obnavljamo, da bi novim rodovom omogočili čim bolj kakovostno lovsko udejstvovanje. Naša lovska družina je bila kot lovska zadruga Sveti Jurij pod Kumom ustanovljena 9. septembra 1945. Ustanovni člani so bili Alojz Čop, ki je postal njen prvi predsednik, ter Karel Mrcina, Ivan Vrtačnik, Jože Savšek, Miha Jamšek, Rudolf Potrpin, Drago Rupnik, Franc Potrpin, Janez Martinčič in Fride Zupanc. Od leta 1954, ko se je del njenega članstva odcepil v novo ustanovljeno lovsko družino Dole pri Litiji, nadaljuje svoje delo pod sedanjim imenom. Leta 1955 so naši predhodniki ob pomoči krajanom v 3 mesecih zgradili prvi lovski dom. 10 let kasneje so razvili prapor, ki še danes služi svojemu namenu. Leta 1985 smo slovesno odprli sedanji lovski dom, ki stoji v samem središču našega lovišča. Spoštovani slavljenci, lovke in lovci, lepo pozdravljen župan Matjaž Švagan, pozdravljeni ostali gostje. Danes smo se zbrali na praznovanje 70-letnice lovske družine Podkum. 70 let prehojene lovske poti je jubilej, katerega je potrebno primerno slavnostno obeležiti. Prepričan sem, da prehojena pot ni bila lahka, vendar ste jo z enotnostjo, zagnanostjo in ustrajnostjo prehodili, ste jo zmogli. Če se ozrete nazaj, vidite, da ste s svojim delom in odrekanjem pustili trajen pečat tako v okolju družine kot širše. Zgrajen lovski dom in urejeno lovišče tezo še potrjujeta. Prav tako dobri prijateljski odnosi s sosednjimi družinami in širše. Čez kakšen teden se bo začel jelenji ruk ali jelenja ženitev. Takrat je pravi čas, da z oponašanjem jelenjega rjukanja lovci privabijo jelene in se okitijo z lepo trofejo. Ker pa se lovsko delovanje vsaj posredno dotika vseh prebivalcev krajevne skupnosti Podkum, predajam besedo njenemu predsedniku Romanu Savšku, da nam pove, kako doživlja odnos med lovci in ostalimi krajani. Iskrene čestitke za vaš jubilej tudi v imenu krajevne skupnosti Podkum in seveda tudi v mojem imenu. Lepo je imeti v krajevni skupnosti društvo oziroma družino, ki praznuje tak častitljiv jubilej. Verjamem, da so bili v zgodovini sponi in padci, uspešno ste jih prebrodili. Me pa veseli, da ste vedno pripravljeni
zgledno sodelovati s krajani in lastniki zemljišč. Miren pogled vsem lovcem in mirno roko. Hvala lepa. Hvala predsedniku krajevne skupnosti Podkom. Lovska družina Podkom sodeluje tudi s podružnično osnovno šolo Podkom, zato so se njene učiteljice in učenci z veseljem odzvali vabilo, naj prispevajo svoj košček v mozaik praznovanja lovskega jubileja. Mačke so lepše kakor psi, in jaz sem lepša kot si ti. Mačica draga, to ti povem, pes je najboljši prijatelj ljudem. Čakaj me, čakaj, kuža moj, če te opraskam, to bo joj. Kaj bi se vedno prepirala, bodiva spet prijatelja. Lovči, ali veš, koliko nog ima srna? 8. 2 sprednji, 2 zadnji, 2 levi in 2 desni. Pa dober pogled. Svojo prisotnostjo želim izraziti spoštovanje do vseh vas, ki sedite našemu motu, kjer na prvo mesto postavljamo človeka, naravo, bi pa seveda tudi ravnovesje v okolju, v katerem živimo. Prejmejo jih naslednji člani. Jože Glavač. Drago Ključevšek. Mirko Levec. Edvard Marolt. Juri Martinčič. Marko Martinčič. Anja Pečnik. Jože Pečnik. Franc Pečnik. Milan Repar. Ob tej priložnosti pa še Milanu, članici in člani lovske družine Podkom, poklanjamo en spominek v zahvalo za 10-letno upravljanje funkcije predsednika lovske družine Podkom. Z
pozornost. No, super, hvala lepa. Hvala. Milan Simončič. Stane Vidmar. Primož Zupan. Sledi podelitev odlikovanj Lovske zveze Slovenije. Znak za lovske zasluge prejmejo Marjan Bajda, Drago Čeč, Ivan Dolanc, Janko Gošte, Ksenija Kastelic, Uroš Kostanjevec, Stanislav Kotar, Primož Martinčič, in Teo Šečič. Zlati znak za lovske zasluge dobijo Peter Borišek, Franc Ključevšek, Franc Kos, Andrej Roglič, Bogomir Vrtačnik, red za lovske zasluge druge stopnje prejme Henrik Martinčič. Red za lovske zasluge prve stopnje pa prejme Engelbert Završnik. Čestitamo vsem dobitnikom priznanj in odlikovanj. Naj vas spodbudijo k nadaljnemu prizadevnemu delu za dobrobit lovske družine Podkom ter utrjevanje ugleda lovske organizacije nasploh. Bližamo se koncu uradnega dela slovesnosti, zato je čas, da se nam še zadnjič danes predstavijo pevci lovskega pevskega zbora Zveze lovskih družin Zasavje Trbovle. Pesem Mi smo lovci, izvedli skupaj z rogisti.
nismo lovci, zgodaj stali, vsak svojo puško na ranco djali. Po posti smo hodili, jelenčke smo lovili, smo misel, da je špas. Pa vendar je moral jelenček dol pas, dol pas, pa vendar je moral jelenček dol pas. Pasti, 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 pasti. Pa vendar je moral jelenček dol pas, dol pas, pa vendar je moral jelenček dol pas. Ni še pav, pa bo pav, ni še pav, pa bo pav. Pa vendar je moral jelenček dol pas, dol pas, pa vendar je moral jelenček dol pas. Bi pa še jaz pozdravil tele naše lovce in čestitev za tale jubilej in bi pozval predsednika, če pride, da prevzame tole skromno darilo. Spoštovani lovci in vsi ostali, tudi mi lovci pevci se zahvaljujemo za povabilo v imenu Lovskega pevskega zbora in rogistov iz Zasavje Trbovlje. Veseli smo, da ste nam veselo prisluhnili. Še enkrat naj zatrobijo rogovi, na to pa vas vabimo, da ostanete med nami in v družbi ansambla Črički.